Dobro jutro. Danes je torek. Jaz sem totalno prehlajena. Prehlajena ali kakorkoli. Ne vem, kje sem se prehladila. V glavnem, upam, da ne bo jutri še huje, ker moram iti delat. Danes sem pa konkretno slabša od včeraj. Tako da imam tu čaj, kavo. Vam bom pokazala, kako izgleda v kuhinji, ki imam trenutno, ne. Ni hrane. Trenutno je imunoglukan, ki sem ga malo prepozno začela jesti. To imam za grlo. Čeprav ni vedno najbolj priporočljivo, ker ti malo izsušuje grlo, pa je lahko že slabše. Tako da je boljše žajbelj za nos. Zdaj pa ne vem, ali mi bolj pomaga brufen. To je v bistvu otroški sirup z okusom jagode. Ali pa lekadol C+. Nisem še tokrat videla, kaj bi mi bolj pomagalo. Ingver, limona, med, še ena limona. Tu imam žajbelj kuhan za grgrat za grlo. Pa čaj. Ne vem. Glede, trenutno se počutim ful slabo. Boli me glava, nos imam poln, grlo me boli, tako da, tako da današnji vlog, upam, da bo sploh kaj pametnega, odločila sem se, da bom posnela pač par dni skupaj, tako sem zadnjič naredila, ker vam je bilo ful všeč, pa ker se danes pač verjetno nekaj dosti dogajalo. Zdaj grem nekaj malega narediti, koliko bom lahko, ker imam res glavo tako, on pa bi šel ven. Ampak zunaj dežuje že, povej, zunaj dežuje že, kiši. Zunaj dežuje že 3 dni skupaj, ne? Ja, že 3 dni skupaj dežuje. Mi še imamo vedno ležalnik zunaj, zato ker naš pes ima ful rad ležalnik. In v bistvu imamo smo zaradi njega ta ležalnik. Tako da on bi šel v bistvu rad ven. Pa ga ne morem spustiti ven, ker je zunaj vse mokro. Teda to je to. Se vam oglasim še kaj pozneje, verjetno danes. Zdaj šla, zagotovo danes ne bom nikamor, ker bom probala čim več počiva, da bom jutri koliko toliko ok. Kaj je? Ti tudi počivaš, ne? Ja, kaj češ? Če dežuje. Tako da upam, da bom jutri koliko toliko ok. Zdaj pa grem nekaj delati. Kapuco na glavo. Čau. Hejla. Hodila smo za samo povejati mes. Da ravno kar delam na nagradni igri, ki jo bom dala gor na kanal. Tukaj je, evo jo. Tale, nagradna igra, kateri lahko sodelujete. Nagradna igra bo gor 14 dni od danes, od torka. Oziroma dobrih 14 dni. Tako da upam, da boste sodelovali v čim večjem številu, res je splača. Tako da pojdite pogledat, zdaj ko bom ta vlog objavila, bo ta igra že gor. Bom dala tudi v komentar spodaj povezavo. Pa pojdite pogledat, ker se ful splača. Jaz delam, on pa ne vem, kaj dela. Ajk? Ajk? Hej? Kaj delaš? Ha? Kaj delaš? On ima vedno kaj zadelati, kot vidite, tako da. No, to sem hodila zdaj samo povedati, mes tako nahitro za nagradno igro, da je slučajno kdo ne spregleda. Hejla, danes je sreda, včeraj nisem nič več snimala, pol zato, ker sem res pol dneva počivala, nekaj sem še delala, ampak sem počivala, ker sem res prehlajena do konca. Ta vlog bo ful zanimiv, ker se mi res nič ne dogaja. Danes jutra sem sicer šla delat za 3 ure. Delam za en projekt. Zdaj pa še bom tudi nekaj probala doma narediti. Malo je treba pospraviti. Malo se je treba z njim igrati, ker je ful slabe volje.
pa nekaj mi kiha, tako da ne vem, če se ni on tudi prehladil. Kaj? Ha, si se ti tudi prehladil? Nisi se. Tako da, zati vlog bo ful zanimiv. Lahko bi vam sicer pokazala, kaj si za jaz delam za prehlad. Ja. Jaz si za prehlad v bistvu naredim ingver, limono, pa med. Da, to imam kar ponavadi tu vuni naloženo. Tako da si v bistvu ingver naribam. Aga, ingver. Za tisti, ko še niste nikoli kupili ingvera, v bistvu se to kupi ful mala količina, zato ker je v bistvu ful močen. Tako da ne si ga preveč rad, ker bo prehudo, ker je res močen von. Potem dam limono, med, ki je sicer v takoj embalaži, ampak imam domači med, in pa čaj. Zdaj naribam ingver, stisnem limono, dam žlico meda, nalijem vodo, pa vse skupaj zmešam, oziroma vodo, čaj. In pa vse skupaj zmešam. Zdaj čaj ne sme biti prevroč, zaradi tega, ker med potem zgubi tiste dobre učinkovine. Tako da tam mogoče 80 stopinj nama čaj približno. No. Ne sme biti vrav čaj v glavnem, ker potem uničite ves med pa vse skupaj. Tako da v bistvu si to pripravljam. Pa to tudi pijem. Probam čim večkrat na dan. Čim več tekočine probam spiti. Potem zabalotim pač tistih zdravil, ki pač včasih so neizbežne. Imunoglokan imam, tega v bistvu po zimi večkrat začnem pač tak jest, malo že zgolj iz preventive. Angal sprej za grlo, če je res hudo. Drugače si pa za grlo pripravim žajbl. Žajbl. Mora biti ta, ne v vrečki. In si v bistvu ga skuham, pa ga potem večkrat na dan grgram. Pa v bistvu ful pomaga za grlo, res ful pomaga za grlo, ker v bistvu te stvari, angal, pa tiste tablete tudi imam, ne angin. Te tablete v bistvu vse ful izsušujejo grlo in to je bo lahko ravno kontraefekt, ker vas bo lahko še bolj grlo bolelo. Ko je res hudo, pa vzamem lekadol s C vitaminom, tisti prašek, ali pa ga sirup, ki je v bistvu otroški sirup, ampak pomaga, meni vse pomaga, ampak to res vzamem, ono, ko je res hudo, pa ponovadi se prvo lotim do teh domačih zadev, ker se mi zdi bolj zdravo, pa bolj učinkovito tudi nekak na dolgi rok. To je to v bistvu, kaj uporabljam za prehlad, pa seveda robčke, nažalost, upala sem, da jih ne uporabila, ampak žal jih rabim. Tako da, da sem vam danes malo pokazala, kaj v bistvu lahko, kako se lahko doma pomagate proti prehladu. Pa upam, da je bilo komu koristno. Verjetno se še oglasim, kaj preden zaključim ta vlog, ki bo malo bolj kratki, oziroma ne o kratki, ampak malo manj se bo v bistvu dogajalo, bo je pa na svete za prehlad, no ter če druga ne. Se vidimo kasneje, čau. Hejla, ura je pol 12 večer. Jaz sem mogoče malo boljša. Obljubila sem, da se oglasim še preden zaključim ta vlog, ki je tokrat bil malo drugačen. Bila nisem nikjer, kot ste videli. Tako da upam, da me bi bil vseeno zanimiv. Vse nekaj na svetu ste našli verjetno, kako se znebiti prehlada, oziroma kako si pomagati, ko ste prehlajeni, kako se znebiti ne, ker sem še jaz vedno na istem, ko sem bila, ampak se, veste, kak je pri prehladu, če ga zdraviš, traja 7 dni, če pa ne pa en teden, tako da, v bistvu smo na istem, ne. To je bilo v bistvu to za ta vlog. Če upam, da vam je bil video všeč, če vam je bil všeč, da všečkajte, naročite se na moj kanal, bom ful vesela. Ne pozabite sodelovati na gradni igri, se ful splača. Pa se vidimo v naslednjem videu, pa obljubim, da bo to kmalo. Čau!